Ja. Kaj greš, takrat? To dolgo. Dober dan si skupaj, smo v Umagu na prijavah za Istra Gran Fondo. Čau, Kure, vidimo se. Dobar dan. Kaj može? 116. Here we go. Aha, hvala. Cifro sem dobil, 116. Ker bomo štartali, tukaj sem se parkiral, tako da imam kar blizu. Danes so za večerjo makaroni s tuno. Dobro jutro, ura je 7, sonce se je že pokazalo, je pa tudi več avtov, kot je bilo prej. Zajtrk 2 uri pred tekmo. Bom imel kar dolge rokave, za siguro, ker je dokaj hladno še zdaj. Moja sem zdal se vrešen. 11 je bilo 20 stopinj že. Si ready? Moram biti. Greš v Avstralijo? Ja. Ja? Ja. Razmišljam. Res, kaj? Ja. Sam po mojem moraš iti tako za 3 tedne. Ja, mi gremo 17 dni. To bom jaz danes. Po mojem bom vzel te 4 gele, pa 2 ploščici. Bo čisto zadost. A še ga srečal od znanih? To je potencialka, Ja. Bo mrzle, ne? Ne. Treba se bo šle. Meni glih ureda. Koliko čas se obleči? Ti ki imaš malo več izkušenj. Imamo kaj kratke hlače, pod majico imam samo eno ta tiste tenko, no. Pa rukavčke bom imel za enkrat 2 toliko. Se po mojem bo hitro toplo rahal. Greš tudi zraven? Ne? Zdaj mi še preveč 160 evrov. Gužba bo, ne? Misliš? Prvi boks. Prvi boks, ja. Nešto više od 200 natjecatelja. Four, three, two, one. Have a nice day and a good race. Good luck to everyone. Srećno svima. Krenulo je Gran Fondo 2025. Istrija Gran Fondo je dolga 104 km s 1500 višinskih metrov. Začetek je bil res hiter in se je po vsakem ovinku in krožnem šprintal in s tem na polno lovil grupo. Po 7 minutah lovljenja smo končno ujeli prvo skupino. Greš na dolgo? Ja, si dosti znaš šporče. Tako smo se premaknili naprej, kakor je pač šlo. Ne gledam, če sem jaz edini v dolgi. In potem malo prerivanja. Ni trajalo dolgo in se je to še enkrat ponovilo. Zaradi tega se je skupina res ful raztegnila. Čez dobro minuto je sledil vzpon na Buje, kjer sem z malo višjim tempom prehitil kar nekaj kolesarjev. Tik pred vrhom me je prihitela kar lepa skupina kolesarjev in sem se odločil, da jih bom držal. Ujeli smo manjšo skupino, potem pa nisem pričakoval, da bo ta pred mano spustil skupino. Probal sem ujeti, a ni šlo. Ostal sem z novo skupino, ki sem jo probal držati na spustu. Tokrat nisem bil najpočasnejši, a še vedno sem komaj dohajal skupino. To sem po vmesnem kratkem klančku zgubil. Probal sem se forsirati malo bolj na drugem delu spusta, a je bilo prepozno.
Skupina pred mano, skupina za mano, glih vmes sem. Evo. Čez nekaj časa me je ujela skupina, s katero sem šel do livade, kjer se je začel klanec. Začel se je klanec, moj cilj je 320, 330 vatov. Ok. Šel sem dokaj konstanten tempo. Malo vroče. Pa smo dober. Mam. Na vrhu sem imel skupino 3, ki sem jo probal držati, a sta mi nažalost pobegnila kle na tem spustu, tako da sem ostal sam nekaj minut. Kmalu me je ujela nova skupina in smo prišli do razcepa tras, kjer bomo ponovili isti klanec. Sledilo je nekaj ravnine in potem sem malo vlekel, ker sem bil, da se skupina ustavlja. Spredaj sem bil do začetka spusta. Ker spusta nisem dobro poznal, sem si naštimal mapo na števcu, kar mi je zelo pomagalo. In smo v drugem krogu. Pred klancem sem še pojedel en Ford Endurance gel, lahko uporabiš kodo BikeMat za 10 € popusta pri nakupu in 60 €. Ta velja sem 14 dni in nazaj na 4-kilometrski klanec. Tokrat sem prihitel kar neki kolesarji. Samo vegelno imam zdaj. Tam se malo lepo. Mi je kar malo vroče, po dolgih. Vmes je bil tudi res ful lep razgled. Ja. Ves ta klanc sem imel za sabo enega kolesarja. Mislil sem, da bom bil z njim res dolg časa, potem pa je malo bolj stisnil takoj po koncu klanca. Seveda nisem tega pričakoval in sem spet ostal sam. Da nisem zgubil nepotrebnega časa, sem se odločil, da bom šel en močen tempo in upal, da bo kakšen preklopil. Po 12 minutah me je ena skupina končno ujela. Ujet bom. Ta skupina je bila res ful hitra. Tako hitra, da smo ujeli tudi tistega, ki mi je pobegnil na vrh klanca. Delali smo konstantne menjave in vzdrževali ful visok tempo. 5 km pred ciljem je cesta zavila z glavne ceste, ker sem se dobesedno zgubil na tej nepoznani cesti. Tako da sem kar vprašal Dejana, ko on malo bolj pozna ta teren. Premaknil sem se takoj za njim, ker pozna cesto. Sledil je krožni, kjer sem ga komaj odpeljal in takoj za tem je sledil 500-metrski šprint. Še zmeraj nisem vedel, kje točen sem, tako da sem probal držati skupino in ko sem videl, da se je naredila luknja, sem potegnil in stisnil, kar sem še imel v nogah. Šprint je bil enostavno predolg in sem zadnjih 100 metrov spustil. Sem mislil, da je krajš. Prehiter je začel muzel. Malo dolg šprint je bil. Ja, Kaj tvoj nisi vedel, kje priješ ven? ja, se je isto. Kak ti je šlo? Po 3 ure. Jaz sem 2:51. Pa kaj na konec kje ste začeli šprintati? Že takoj iz krožnega? Že tako izkrožnik, vrni breg, mene so mnogi krči, zgrabili si, pa da ja, se dovolj, ti tak se za 500 mesto gre, losko, kad ni bilo vroče. En cajt mi je bilo klanc gor. Je šlo? Kaj ne? Sem rekel, že cela bicikla, veš, lejte to. 3:03, ja.
Ni eden pred nami šel, pelal se je počasi in smo ga videli, pa samo čez sem videl, da ne bomo prišli. In mlada dama, kako je šlo? Avstralija, prihajam. Kaj je? A znaš to plažo? Ja, po mojem sem bil edini. In se že nazaj nekaj zbil na industriji. Bil v dolgih. Kaj imaš plane zdaj naprej? Mogoče Avstralija. A všel v Avstralijo? Mogoče. A res je? Razmišljam. Viš, kako se gre? Ej, se vidimo ponoviti. Ajde. Končal sem na 71. mestu v kategoriji s časom 2 uri 57 minut. Kar zanimiva trasa. Dvakrat ista klanca. Oba sem pelil nekako 17 minut. Bilo je sončan in topel. Malo bi bilo tudi vroče, ker sem imel spodaj dolge. Sam na klancu. Upam, da si užival. Narod se na kanal in se vidimo naslednjič.